pozdravljeni vsi skupaj na novinarski konferenciji ministra za notranje zadeve dr. Vinka Gorenaka. Danes vam bo predstavil nekaj načrtovanih projektov, ki jih želi izvesti v svojem mandatu. Kasneje bo na voljo tudi za vaše novinarska vprašanja in sicer na tiste teme, ki jih bo tudi danes predstavil. Izvolite, minister. Ja, hvala lepa. Tudi udeležba je zelo velika, ne, kot vidim, me veseli. Jaz bi dejansko danes pregovoril o nekaj temah, vseh temah ni mogoče spregovoriti, ker je vendarle vsega tega bistveno preveč. Pa vendarle nekaj tem, za katere nekako čutim z vaše strani, da so vprašanja zelo, zelo pogosta in bi se dotaknil teh tem. Poglejte, najprej mogoče res rečem nekaj besed o tožilstvu, ker se pojavlja vrsta nekih vprašanj. Oglašajo se pravniki, oglašajo se strokovnjaki, tolmačenja so pa vse prej kot točna in korektna. Zdaj bilo prav, da rečem nekaj besed na temo tožilstva. Glejte, zakon o vladi je zvivo prenesel na željo koalicijske stranke Gregorja Viranta k notranjemu ministrstvu. Smo v prehodnem obdobju, namreč zakon o vladi pravi, da je to pod okriljem ministrstva za notranje zadeve, medtem ko zakon o državni upravi pa še ni popravljen. Jaz pričakujem, da bo zakon o državni upravi popravljen v času začetka meseca marca, morda celo prej, in ta zakon bo zadeve dokončno postavil na svoje mesto. Zdaj, vmesno obdobje do 1.4. je pa to tisto obdobje, ko sva z ministrom Pličaničem dogovorjena, da zaradi kadrov, ki so pri njemu, zaradi denarnih sredstev, ki so pri njemu, infrastrukture, če želite, ki je pri njemu, bodo tekoče naloge v smislu, rekel bom, opravljanja tako nekaj podobnega kot vlada v odhajanju, ne, bodo upravljali na ministrstvo za pravosodje, pri čemer ne bojo posegali kakšne strateške odločitve, kadrovske odločitve in ostale stvari, če bi bilo to potrebno, bo to narejeno v sporazumu z menoj. Mi bomo tukaj pri nas v tem času vzpostavili direktorat za tožilstvo, kar pomeni, da bomo vzpostavili neko relativno malo organizacijsko enoto, ki bo izvajala vse pristojnosti ministrstva in ministra do tožilske organizacije. Ta organizacijska enota bo na papirju, torej bo na čakanju. Na čakanju do končnih zakonskih, odnosno koalicijskih odločitev. Vi pa veste, da je spreminjanje koalicijske pogodbe stvar petih koalicijskih strank in okolikor bodo se te stranke sporazumele, da je tožilstvo na ministrstvu za notranje zadeve, potem bo temu tako, jaz ugasnem papirnati direktorat s 1. aprilom, odnosno ta projekt ne nadaljujem. Če pa bo prišlo do tega, da bo tožilska organizacija tukaj, pa 1. aprila aktiviramo ta direktorat. Naj povem, da si predstavljam tam notri en del pomembnih vrhunskih pravnikov in en del ljudi, ki so delali, delajo ali ki poznajo tožilsko organizacijo, ker samo tožilci bodo lahko te naloge dobro opravljali, ali bivši tožilci, ali kdorkoli. Vse dileme, ki se pojavljajo okoli statusa tožilstva, mi je treba zelo jasno povedati, da zavračam vse tiste stvari, ki se danes pojavljajo, mnogi v tem pišejo, tudi strokovnjaki, pa ne vem, ali se hecajo ali kako, in pravijo tožilci v policijskih uniformah, tožilci podrejeni policiji in tako dalje in tako dalje. Vse to je treba zavrniti, vse to ni res, vse to je natolcevanje. Tožilska organizacija je samostojna v ustavi, tožilska organizacija ima samostojnost v zakonu o državnem tožilstvu in temeljno vodilo na tem področju je lahko zgolj eno. Ne? Tožilec je gospodar postopka, predkazenskega postopka, kriminalisti pa so njihovi, se opravičujem kriminalistom, serviserji, tako da bi bil bolj natančen. Torej, kriminalist lahko zgolj in samo servisira tožilca, ki vodi vse postopke. Kakršnokoli podrejanje, tožilc na kolegiju, skupaj s šefom policije in tako naprej, so seveda neumnosti. Nadaljevanje mogoče nekaj besed o primopredaji. Seveda primopredaja nek posel, ki traja uro in pol, to ste lahko sami videli. Jaz pa sem sprejel vendar eno kopico dokumentov in se skozi njih po sistemu od pomembnejšega k manj pomembnemu se oba z državnim sekretarjem šele prebijava. Ampak osnovno sporočilo primopredaje in
vsega tega okoli krivo predaje je, so seveda materialna sredstva, so seveda sredstva za plače. Tudi minister, moj predhodnik, torej minister Zalar, je jasno povedal, da manjka 10 milijonov evrov na plače, kar je bilo zavestno, poverjam, zavestno planirano pri pripravi proračuna za leto 12, zato da je očitno proračun zgledal lepši in boljši. Realno se je pa tista, s katero se moramo danes srečevati tukaj v ministrstvu in s katero se srečujem sam. Torej zavestno je bilo planirano 10 milijonov evrov premalo. Iz tih 10 milijonov evrov ne morem dobiti na vladi, ne morem jih dobiti na ministrstvu za pravosodje, ker pač tam nimajo več. Jaz tako pričakujem samo rebalans z znižanjem še tistega, kar nam že zdaj manjka. Finančno stanje je tako, da imamo mi na letni ravni približno 351 milijonov vseh sredstev, ki so namenjena delovanju te hiše, odnosno ministrstva za notranje zadeve. Razmerja so strahovita. 80% vsega tega gre za plače. Za materialne stroške gre 16% in zgolj 4,5 za investicije. Samo eno investicijo večjo imamo odprto, to je forenzični laboratorij. To je moje temeljno vprašanje, ki ga postavljam sam sebi danes, na katere odgovore še nimam ali pa imam nekatere odgovore, je kako zagotoviti sredstva za plače. Če upoštevam manjko in če upoštevam predviden rebalans, je zelo jasno, da konec leta ne dočakamo z izplačilom plač. To sem predilemo, ne? Ali nižati materialne stroške ali nižati investicije. Na investicijah ni nič, na materialnih stroških je okoli 16%, torej lahko naredimo kaj, ne? Ne kupimo vozil, ne kupimo zaščitne opreme in vsega tega, kar policisti terjajo. Moj odločitev je, da to ne bomo šli, ker to ne bo mogoče jeti. Ker pomeni, da tistega, kar policisti že niti nimajo na terenu, ki vozijo v avtomobilih, ki so na meji tega, da so tehnično izpravni in tako dalje, to lahko vidite vsakodnevno na terenu, to je resnica, mi tega standarda ne moramo nižati, ne, ker pol pademo v nezakonito standard. Torej imam eno samo izbiro, to so plače. To so plače. Zdaj, pri plačah je treba reči pa takole, gledajte, policist danes zasluži 8,9 evra bruto na uro. 8,9 evra bruto na uro. Lahko nižam te plače? Jaz mislim, da ne. Enostavno teh plač se ne da nižati. Je pa situacija grobo, kadrovsko naslednja v hiši. In v ministrstvu in v policiji ni kakih bistvenih razlik. Ampak, sem globoko prepričan, da je regionalni policijski nivo, torej da je lokalni policijski nivo tisti, ki je danes kadrovsko, materialno, plačno in vse ostalo že tako osiromašen, da ga ne morete bolj. Ne? Regionalni nivo, tudi po združevanju policijskih uprav, se je odebelil, ne? Malje pridobil, kot se temu reče. Državni nivo je pa že kar precej debu, če bi temu tako rekli v prenešenem pomenu besede. Ali drugače povedano, tamle od leta 2000, ko sem še bil v tej hiši, leta 2004, nekoliko manj, kot veste, tudi krajše obdobje, do danes se je ta državni nivo in policije in organov sestavi, torej vseh organov sestavi, kot tudi ministrstva, močno povečal, to je treba povedati. Vse reorganizacije so prinesle umetno, in to posebej povdarjam, umetno ustvarjanje dobro plačanih delovnih mest. V vseh službah lahko najdem svetovalce, njihove pomočnike, pomočnikov, pomočnike in tako dalje. Tako stane tudi na regionalnem nivoju in mnogi med njimi prejemajo tudi 2400 evrov neto plače. 2400 evrov neto plače pomeni 3 plače policista na lokalni ravni. Jaz sem se zelo jasno odločil, imamo v policiji dali usmeritve, mislim, da še danes ali pa jutro zjutraj, da je treba na osnovi analize delovnih procesov krepko in hudo znižati število delovnih mest na državni ravni. Mi imamo 440 ljudi, ki izpolnjujejo pogoje za upokojitev. Njihova delovna doba znaša od 40 do 54 let. Govorimo o zavarovalni delovni dobi, kot veste, so to ljudje, ki imajo tako imenovani, ki so imeli v preteklosti, tako imenovan beneficiran delovni staž. Običajno policisti gredo s 30 leti delovne dobe ali 40 leti po starem sistemu
pokojninske dobe v pokoj in na terenu jih je relativno zelo malo, veste, tisti, ki bi delali, ki bi podaljševali. V hiši pa jih je tukaj kar veliko, ne, ki so na visoko plačanih delovnih mestih v pisarnah za relativno velik denar. Smer bo torej jasna, kot sem zapisal na svoji spletni strani, smer bo nižanje števila delovnih mest na državni ravni, tudi na regionalni ravni in preusmerjanje ljudi proti lokalnemu nivoju. Proti lokalnemu nivoju. To ne pomeni vse na policijske postaje, to pomeni tudi močno širjenje kriminalistične policije na državni ravni, to pomeni močno širjenje kriminalistične policije na regionalni ravni. Vsi, ki so po starem pooblaščene uradne osebe ali po novem policisti, ki ta status imajo, imajo torej ustrezna znanja in jih bomo preusmerili na delo v operativo, tja, kjer je pač temeljno policijsko operativno delo. To se je velja tudi za ministrstvo, zdaj bom rekel približno takole, ne? Smer bo taka, kot sem jo nakazal, a ne? Če pa me vprašate, kako je z odpuščanjem, je pa treba reči zelo jasno, ne? Ampak da odpuščanje niso le možna, ampak so realnost in nujnost. O številkah ne bom mogel govoriti v tem trenutku. So pa realnost in nujnost, če hočemo stanje urediti. Poudarjam, na ministrstvu je isto stanje. Torej v ožjem delu ministrstva. Druga zdela, ki bi rekel sporočil, je pa naslednja. Ne? Policisti veliko govorijo o tem, da niso zaščiteni, da skratka jih sistem, da jih država pri zakonitem upravljanju nalog ne ščiti. Jaz tam moram in zakonsko to zadevo izboljšati, hkrati pa tudi direktorju policije naročiti, da se znotraj generalne policijske uprave ustanovi ena služba, fleksibilna, mala, hitra in učinkovita, ki bo imela temeljno nalogo. Pravna in psihološka pomoč in zaščita lokalnemu nivoju, odnosno policistom na terenu. To je nujnost. Naslednji problem, ki bi ga rad izpostavil, je tale, prevozni stroški. Ta hiša plačuje 1200 policijskih avtomobilov na leto za prevozne stroške, novih. 19 milijonov evrov je to. Za ta denar dobite 1200 vozil na letni ravni, imamo jih pa nekaj na 2000. Ne? Se pravi, če bi potne stroške ukinali, zmanjšali, kakorkoli lahko, kar hitro odpravimo problem policijskih vozil. Potni stroški znašajo 1500 evrov do 1500 evrov in presegajo 1500 evrov na mesečni ravni. 73 zaposlenih ima na letni ravni 10.000 evrov potni stroški. Zdaj, kako stvar znižati? Če kdo misli, da bomo to lahko znižali z nekim mojim ukrepom, se malo moti. Temeljni problem je namreč v tem, da že desetletje in več imate štajersko-prekmurski del, ne, izjemne viške kadrov, ki prihajajo v policijo. Ljubljana in koprski, primorski del pa lahko date tudi 10 razpisov, pa ne boste dobili kandidatov. Torej še vedno nam bo ostal problem, da se bojo štajerci vozili na primorsko. Znotraj tega mislim narediti naslednje, odnosno mislim naročiti naslednje službam, odnosno dati usmeritve direktorju policije, da se individualno preveri vse osebe, ki dobijo 5000 evrov ali več na letni ravni. In da se za njih najdejo rešitve, ki pomenijo postopno, ne takojše, ne postopno in ne takojšnje premeščanje zlasti v policiji, rečemo temu domov. Vem pa, da to ne bo urejeno takoj, ker je bil pred 15 leti, ko sem vodil kadrovsko službo, popolnoma isti problem. Primorcev ni v policiji in ne prihaja v policijo. Ampak tiste ekstreme, 15.000 evrov in tako dalje, bomo pa absolutno morali porezati. Tu bom prosil tudi sindikat za razumevanje, zakaj iz temeljnega razloga, ker se zavedam, da so mnogi dan so vzeli kredite, zdaj pa zaradi kredito mora imeti potne stroške. Sem to ni stvar delodajalca. Premestitve bomo morali peljati vseeno. Administriranje. Zadnja tema, s katero bi vas rad seznanil, imam seboj nekaj papirjev, bi jih rad pokazal, če mi bo uspelo, glede na mikrofone. Glede, administriranje je problem državne uprave kot celote. Jaz ocenujem, da administriranje policiste in kriminaliste duši, do skrajnosti duši. Ena od stvari, ki jo imamo na tem področju, se tako imenovana bagatelna kazniva dejanja.
bagatelna kazniva dejanja, kaj to pomeni? To so tista kazniva dejanja za pol evra, en evro in tako dalje in tako dalje. Nekaj primerov. Poglejte, če danes nekdo ukrade pašteto. Policisti izpolnijo 73 podatkov na 5 straneh. Ta izdelek poštapa 50 centov. Se s tem ukvarjajo koliko? Kako uro? In država zapravi 10 evrov, ali koliko že. In zato, da potem to živc to vrže v koja za smeti. In reče, to ne bomo preganjali. Naravni primer. Malo hujša zadeva, nekaj, recimo nekaj 10 evrov, ne? Policisti spavne na realnih 16 strani ali 214 podatkov in v rubriki spavne. Zakaj pa? Kaj ima država od tega? Če boste plačali plačilni nalog z neko malo prekoračitev hitrosti, vam bo policist izdal plačilni nalog, ki ga bo izpolneval 15 do 20 minut, izpolnil bo 42 rubrik na 2 straneh. Če pa bo to posredno ugotovljen prekršek, bo pa izpolnil 47 rubrik na 3 straneh. Kaj mislim narediti, boste vprašali? Že sem naročil, bomo pa še dali usmeritve, da čim prej, v najkrajšem času, ministrstvo za pravosodje, to mu bo dal pobudo pravosodju, spremeni ustrezno zakonodajo. A je to zakon kazenske postopke, a je to zakon kazenski zakonik, ali pa to zakon o prekrških. Mene zanima kaj, zanima me cilj. In cilj je jasno. Ukiniti to vrstno neumno, resnično neumno administriranje. Policista rabimo na terenu, rabimo ga v preventivi, rabimo ga v akciji, če želite, in ne za pisalno mizo. In to bo tudi eden od ciljev. Toliko z moje strani, zdaj se res lahko odgovorim na vprašanja, ki sem se jih dotaknil, vsa ostala bo res, verjetno res premalo časa, boste pa seveda dobili pojasnila, če bo to potrebno ali pisno ali kakor.